zelenjava. Najbolje zgodnih kmetijskih praks soseščine Italije, Avstrije, ne, Izraela, skratka, zakaj smo tako veliko naivni, ne, distopični, ne, kratko vidni, da se enostavno zatiskamo oči, da zelenjava za današnje tretje tisočletje je pridelana temu primerno in je bolje, da je v intenzivni predelavi nekje v Posavju predelana, kjer imamo noče, intenzivno v rastlinjaku, namakano, karkoli že, ampak je lokalno predelana, imamo lokalni inšpekcijski nadzor, imamo lokalni nadzor ljudi, ki tam delajo, ne, kot pa da se zelenjava predela nekje daleč, se prepelje 1000 km, sveža solata. Skratka, tukaj imamo velik izziv tudi na nacionalni ravni, kjer smo izrazito nizko proizvodni, kar se tiče tržne zelenjave. Kako je prišlo do sodelovanja v projektu Aid Food Hub Slovenija med Biotehniško fakulteto in Centrom za podjetništvo in turizem Krško, pojasnjuje direktorica slednjega Kristina Račičev-Gorelec. Sodelovanje najprej je prišlo zaradi skupnih interesov, kajti mi v